Knjižnica Josipa Vošnjaka Slovenska Bistrica je minuli ponedeljek v Domu Svobode v Slovenski Bistrici pripravila prireditev ob zaključku literarnega natečaja Čez potok skače, kjer je most. Natečaj so razpisali ob dnevu knjižnice. Besedila so obravnavala tematiko mladosti, mladostništva ali otroštva, zagat in pripetljajev iz tega obdobja, spominov ali doživeti. Na zaključni prireditvi ob tednu slovenskih knjižnic so najboljšim piscem podelili tudi nagrade. V kategoriji kratkih zgodb za otroke in mladino odraslih avtorjev je komisija za najboljše besedilo izbrala besedilo Pravljice za mravljice avtorice Špele Svenšek. Besedilo je hkrati tudi najboljše besedilo literarnega natečaja 2021. Odlomek iz nagrajenega dela je prebrala Mojca Plaznik Plavec. Vsak večer so se sestale, včasih so do jutra kramljale. Govorile so o vsaki stvari, o vsem, kar je mravljicam navadi. Lepo jih je bilo opazovati. Postajale so si vse bližje in bližje, kot so si sestre in brati. Mala mravljica pa je potihoma vse zapisovala. Vsako zgodbo iz njihovega življenja, kajti ona je znala. Edina je hodila v šolo na skrivaj. Bila je radovedna in nič kaj poredna. Sčasoma se je veliko zgodbic nabralo, da ji je še papirja zmanjkovalo. Pridno je polnila police in regale v času, ko so ostale mravljice spale. To je trajalo kakšno leto, da jih je bilo že za celo paleto. Nekega spomladanskega jutra pa se je odločila, da bo tudi ostale mravljice razveselila in je vse knjižne police okrasila. Ko so mravlje prišle z dela, je vsaka od njih prebledela. Regal je bil pisan, simpatičen in lep, bil je poln knjig. Niso mogle verjeti. Tedaj jih je mala mravljica nagovorila, med tem se je že v pravo damo spremenila. Dragi moje mravljice, ponosom vam predstavljam knjižno polico za pravljice. Pripravila sem presenečenje, ki si ga boste zapomnili za vedno. Sedaj imamo tudi mravljice svoje pravljice. Verjamem, da se boste prepoznali v teh vrsticah na teh knjižnih policah. Uresničujejo se nam sanje. Hvala, ker ste verjele vanje. Jaz vam jih bom brala in vedno nove pisala. Zbrane je pozdravila direktorica knjižnice Josipa Vošnjaka Slovenska Bistrica Patricija Breznikar, gost prireditve pa je bil pisatelj Tone Partlič. Moja izkušnja je s temi, z vami, ki pišete. Se včas, sam celo z neko skupino delam, se včasih mal jezim, imam tako izkušnjo, napišete te, si oddahneš, da si prišel skozi, gledaš napake, parkrat bereš, pa ne veš, če jesi zelo, ne veš, ali je vredo ali ne. Včasih se mi zdi, da zmanjka to, čemur se reče, delo na tekstu. Ko si napisal, moraš dati stran, pol pa neštetokrat iti gledati. Ali vsaka beseda na svoje mesto. Ko mine nekaj časa, Prešern je neso, ko mu je bilo 25 let, svoje pesniško zbirko Kopitarjo na Dunaju, naj mu pogleda, pa pove, ktere pesmi so dobre. Pa je Kopitar rekel, ne, fant, ne si domov, daj v predal, pa čez 5 let poglej, pa boš hitro vedel, katere pesmi so dobre. In ko je potem izdal poezije, je samo 5 pesmi izmed tistih 30 izbral. Teda se splača mučiti. Po drugi strani pa sem si sam vzel, bom zdaj ta uvod, bom pa eno črtico povedal, o pisanju Skleno pa s Cankarjem, ki sem ga v nekih letih strašno spoštoval in sem mislil, da bom pisatelj, če bom njemu podoben. Cankar je rekel, ne, vsak od nas ima v srcu več kamric, ker ima ali svoje spomine, dejanja, svoje ljubezni, svoja sovraštva, ljubosumja, se pravi, ne odpiramo teh kamric srca. Kakšno zgoraj že lahko povemo vsakemu. Eno, ki je malo globja, pa kjer lahko tudi kaj boli, pa samo tisto, ki je tvoj človek. So pa še kamrice srca, ki jih niti sebi ne odpremo radi, ker najdemo notri kaj, kar, a pravi, ti, ki pišeš,
pa si romar skozi kamrice srca. Moraš iti do zadnje, pa će še tako boli. Čimer bi vas rad spodbudil, da se ne ustrašite, pa rečite, to je za... Ne, ti moraš slediti temu, kar imaš največ u sebi, pa to povedati. Ja sam prebrao nekaj, gospa mi je poslala 10 vaših prispevkov nagrajenih, su me izredno ugodno presenetili, ker su z većine vedre narave, kar me Slovenci radi tko žalostno pišemo, samo ena črtica je precej temna o fanto, ki mu je 18-letno dekle umrlo za rakom. Pa ni črtica o tem, kako je žalosten, ampak kako je jezen na usodo, da se to zgodi. Ne? Pa še mogoče na koga, kak to dovoli. In mi je prej gospa rekla, da je to napisalo eno dekle, ki ima 17 let, kar sem pa dodatno osuplen. In na zadnje, kdaj pa češ biti tako jezen, pa skakati čez potok, ker je plod, če niso to ta leta. Drugo pa je zanimivo, precej vedro, vam čestitam.